Tako, zdaj pa malo zategam s tem. Zdaj še prvi uraden kozarček. Hej! Ne klič me več. Živijo Bully Banda. Že kar dolg časa se nismo videli. Če sem čist natančen, skoraj da 1 leto in nekaj malega drobižka. Res je, da pri nas tajmingi ne držijo vedno, ampak vedno pa izpolnimo obljubo. In tukaj je zadnja 45. epizoda Vrnitve odpisanega. Videli ste že vse zelo na hitro, kaj se je dogajalo v vseh 44 epizodah v letu in pol prenove. Dolžni smo pa vam pokazati še vse, kaj se je dogajalo zadnje tedne, ko je bila živčna vojna, ko je šlo vse narobe, ko nismo vedeli, ali nam bo uspelo ali ne. Takrat smo sicer snemali, nismo pa več montirali, ker enostavno ni bilo več časa. Bili smo zelo ozko vezani na termine in nismo smeli zamuditi. Začeli bomo z posnetkom, na katerega sem jaz osebno čustveno najbolj navezan. Namreč moj najmlajši sin Tevš, verjetno največji fan Beer Bullyja, si je blazno začel in želel in leto in pol govoril, oče, lahko jaz montiram volan, in ta posnetek še nismo nikoli objavili. Bomo videli, kako Tevš montira, seveda pod tehničnim nadzorom Tadeja, in na nek simboličen način je bil takrat kombi končan. Kaj pa ta part? Meni je osebno najbolj pomemben del kombija. Ok, fino je, da ima kombi volan, gume, da pelje, da vse štima, da je lep. To je vse cool, ampak notranjost je pomembna. In meni osebno je bil najbolj pomemben trenutek tist, ko bomo natočili prvi kozarec Bully piva, da bo prve kaplje stekle iz pip našega Bullyja. Ampak ravno takrat, ko so prišli fantje montirati sistem za hlajenje piva, pipe in vse ostalo, sem jaz mogel laufati po bankah, urejati zadnje birokracije, tako da je Tadej in njegova ekipa v bistvu, to je bila skrivnost, ki smo jo dolgo časa skrivali, tista, ki so si privoščili prvo pivo, in to brez mene, lepo prosim. Tudi jaz še nisem videl tega posnetka, tako da me prav zanima, kako so nazdravljali in kako so pili brez najbolj žejnega. Zdaj še prvi uraden kozarček. Fantje pravijo, da je Bully operativen. Pa dajmo probati. Craft is great. Čim? Let pa pol čakam na ta moment, da se bo končno pir začel točati in oni to naredijo brez mene. Pridem pozno, ampak ne pijem grozno. Nekateri ste se spraševali, zakaj hudiča so ti norci rinili v Veliko Britanijo, ko so končali kombi. V čem je to fora? Zakaj so šli? Mogoče ni bilo časa razložiti celo zaodrje, ampak tudi britanski pivovari so pripomogli k projektu, tudi finančno. Imeli smo britansko ambasadorko Sophie Honey, ki je prišla šraufati v delavnico. Promovirali smo britanska piva in na samem koncu projekta smo bili dogovorjeni, da gremo obiskat vse tiste britanske pivovarje, ki so podprli projekt, in smo pičili v Veliko Britanijo. To je bil tak ta prvi konkreten road trip oziroma test drive našega Bullyja. To ni tisto najbolj pomembno, najbolj živčno v povezavi z Veliko Britanijo. Namreč prvi dogodek, kjer smo točili pivo, na katerega nismo smeli zamuditi, kajti na zabavo, sploh če si povabljen na rojstni dan britanske kraljice, se pač ne spodobi, da zamujaš ali pa da manjkaš, sploh če si ti eden od glavnih akterjev te zabave. Namreč morali smo priti točno ob 5 na britansko ambasado v Rožni dolini, kjer smo točili britanska piva.
In tisti dan je šlo res vse po svoje. Ob 3 popoldne smo šele montirali Volkswagen znak. Videli ste že, kako je Tevš montiral volanski obroč, mislim, da je bilo ura okoli 1. Zadnje detajle smo pilili, mislim, da zjutraj kombi, ne da ni imel gum še montiranih gum, sploh še ni bilo v delavnici. In en kup enih malenkosti je bilo treba urediti zvečer oziroma popoldne, že ob 5, pa smo morali točiti pivo. Ampak nam je uspelo. Šlo je sicer vse po svoje, ampak bili smo tam in pivo je teklo. Dajmo si pogledati par utrinkov iz tega prvega točenja, kjer boste videli, ljudje so ful veseli, jaz pa ves prešvican in ves živčen, tam v enem kotičku pijem pivo, čist na koncu z živci. 45. epizoda Vrnitve odpisanega je pred nami. Zadnja, zaključna, tako kot smo obljubili. Sicer je trajalo kakšno leto, da ste jo videli, ampak kot rečeno, mečkan traja, ampak obljube vedno izpolnimo. Tehnične detajle vam bo sedaj predal, povedal, povzel Tadej. Jaz se pa vrnem čez nekaj sekund z zaključnimi mislimi, kako je bilo in kar je bilo zame simbolično najbolj pomembno, oziroma nek zaključek projekta. Zdaj še od mene slišite par besed o projektu. Začeli se je tako, da so z Matejem iskala en kombi, da bi ga on spremenil. Potem slučajno zvedeli, da en kombi leži v Rižani, smo ga šli za hec gledat, pa pol je pa iz tega heca avto ratov. Iskreno smo mislili, da bo to lažje, vseeno. Tudi začeli se je dosti enostavno, sam posebno začeli pa roki pritiskati, pa tako naprej in je stvar je bila kar težka, moram priznati. Zdaj tako, a sem ponosen na to, kar smo naredili? Ja pa ne. Avto ni tak, ki bi jaz hotel, zato bi rabili vsaj še 100 ur. Ampak po drugi strani smo pa spravili na cesto nekaj, kar noben ni verjel, da se bo dal. Pa naredili smo v bistvu to, kar je Matej rabil. Naredili smo en zelo zanesljiv, simpatičen avto, s katerim se lahko brez problema usede v pelje v Anglijo, kar je tudi dokazal. Pozitivno me je presenetilo, koliko je bil folk, koliko so bili ljudje pripravljeni stopiti zraven, da je ta solidarnost, ta pomoč v bistvu še zmeraj v folku in to je bilo lepo videti. Zdaj, gostov smo imeli res ogromno, mogoče pa vsi so bili super, res so se potrudili, ampak dva, ki sta pa priletela v tekočem štartu noter, sta bila pa Rok Ferenča pa Matjaž Jelen, ki sta napadla kombi tako, da sem mogel jaz stran stopiti. Čestitke. Pa seveda jaz pa Matej, brez najine trme tole ne bi šlo čez. Moram ga pohvaliti, da čez cel projekt je bil nenormalno strpen. Tudi takrat, ko nam je res zagustil, smo skupaj preminuli čez, tako da... Konec naše vrnitve odpisanega ni bilo tisti trenutek, ko smo stregli na britanski ambasadi. Za nami je že skoraj 100 dogodkov, kjer je kombi točil, stregel. Bili smo v Veliki Britaniji, bili smo v Celovcu, bili smo v Beogradu, bili smo v Hamburgu, bili smo, to je bilo pa zame, se mi zdi tak pika na i, zaključek zgodbe, ki se seveda še nadaljuje, je pa obisk Hanovra, Volkswagenove tovarne v Nemčiji, kjer je ta kombi leta 1961 pokukal na plano in mi smo ga peljali pogledati njegov rojstni kraj, v bistvu porodnišnico, tovarno, v kateri se je kombi rodil. Midva z Robijem, glavnim dečkom, ki skrbi za točenje piva, sva prišla v Hanover dokaj tako kot turista, v smislu, dajmo narediti kakšno fotko pred tovarno, potem pa pičimo dalje, ampak dragi moji, sprejem v Hanovru je bil tak, kot bi Josip Broz Tito prišel v Litostroj leta 70. Nažalost nismo smeli snemati, tako da je vse skupaj samo en posnetek, kako se kombi simbolično pripelje nazaj v tovarno, iz katere je leta 61, na drugi strani kapje odpeljal ven in ta posnetek je meni osebno najljubši, ker zaokrožuje celo Birbuli zgodbo. Ekipca, spodobim se, da čist na konc rečem hvala vsem za dobre misli, za podporo, za kontakte, za konc koncev tudi finančno podporo na Adrifundu. Birbul je tukaj in brez vas ga enostavno ne bi bilo. Zdaj pa mogoče čas, da si vsi privoščimo enega
ali simbolično, vi na drugi strani zaslona, lahko pa tudi pridete do kombija, da skupaj nazdravimo. Čin in Bully še na mnoga leta. Najlepši trenutek tega projekta, kaj je odpeljal iz delavnice.